Ciao, novi tutorial o nail artu, in tokrat so tema zvezdice. Ja, zvezdice, v dan sem se nekaj zazrla v nebo in sem videla pole enih zvezd je bilo na nebu. In sem rekla, ok, naredim jaz zvezdice na svojih nohtih. Sicer pa sem uporabljala jesenske barve, ker žal poletja je konec, tako da sem rekla, naredim nekaj tudi za primerno da zberem barve, ki so zdaj primerne za ta čas, ki je pač jesen. Evo, tukaj vam že kažem produkte. Na vse nohte sem nanesla bež lak ali pa nude lak, kakor vam je lepši. Zdaj pa tukaj vam kažem tale lak od Catrice, ki je rjave barve, ampak noter se mal zlata barva sveti. Mi je ful bila dobra kombinacija skupaj z bež. In tale lak nanesem ne čez gor na vrhu pri obnohni kožici, ampak mečkam pod obnohno kožico. Tako da zgleda v bistvu kot obratna francoska. Tako da se ne vem točno, kako se reče praviloma temu obratna francoska. Se pravi, ni od spode, ampak je gor na vrhi se kao francoska naredi. No in tale lak nanesem potem na, vseh na vse nohte. No, potem vzamem te nalepke od Essence, sicer tukaj ni videti, kakšni motivi so gore, motivi so različni, kvadratki, srčki, trikotniki, jaz sem pač zbrala zvezdico, ne, ker je tema zvezdica. In dobro pritrdim to nalepko, ker nekatere nalepke se zelo rade odlepavajo in tole zvezdico nanesem samo na prstanec. Potem vzamem tele zvezdice, ki so rjave, bakrene barve, zlate barve in so nekaj ful dobro pašejo na bež in na to tale rjav lak od Catrice. In tele zvezdice zdaj nanesem čist gor na vrhu na bež lak, se pravi tik ob obnohni kožici. In na vse nohte nanesem 3 zvezdice, razen na mazinca bom nanesla samo eno zvezdico. In seveda jih dobro pritrdim, da se obdržijo dlje časa. Tukaj še Trendy Dab na dlak, da vse skupaj zafiksiram, kakor se reka, da se obdrži dlje časa. In obvezno nanesem tudi na konico nohtov, ker tam se najprej začne krušiti lak. No, še od pupe, kapljice za hitro sušenje laka. In to je to, no, jaz upam, da vam je všeč, uživite, imejte se lepo in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau!